Kakšen samoten večer, ko se dan počasi mrači, ko zlato sonce luni sanjavi, vse nebesne planjave v varstvo pusti. Vse ulice mesta sanjavo zaspijo, le misli se moje pri tebi budijo. Vprašal sem luno, celo zvezdno nebo. Zakaj, le zakaj, se mi vrata nocoj k tebi ne odpro? Zakaj, le zakaj, med nama je zrak, ko pa odveč milimeter je vsak? Le tvoj dih, objem tvojih rok, bitje najnih src v duetu ljubezni obok, pripelje najnih src bolečino tja, kjer spokojnost, radost in nasmeh sta doma. Daj, poglej me, pokloni nasmeh, saj iskrena ljubezen je temelj in streha obeh. Ne boj se z mano žareti, saj to čutim in vem.